Lepo pozdravljeni, žogarija se tokrat javlja iz osnovne šole Jožeta Krajnca v Rakeku. In z nami so v oranžnih majicah osnovna šola Jožeta Krajnca Rakek. V rumenih majicah podružnična osnovna šola Rudolfa Majstra. V zelenih majicah osnovna šola Notranjski odred Cerknica. V modrih majicah podružnična osnovna šola 11. maj Grahovo. In seveda v roza pinki majicah podružnična osnovna šola Maksim Gaspari Begunje. Zdaj pa skupaj pospremimo fair play zastavo na igrišče. Brez fairplaya na žogariji ne gre, pozdravimo še zastavo, nato pa uvodne besede ravnateljice magistra Enite Knez, ravnateljica osnovne šole Rakek Jože Krajc. Namen današnjega dogodka je povezovanje, športno druženje, sklepanje prijateljskih vezi in verjamem, da se bomo imeli vsi zares lepo. Kot ravnateljica šole Rakek vas vabim k športnim aktivnostim in vsem skupaj želim eno zares zabavno žogarijo. Srečno! Lepe želje je z nami delil tudi župan Cerknice, gospod Marko Rupar. Zelo sem vesel, da je žogarija spet v naši občini in to na Rakuški šoli, ki je ena izmed najbolj aktivnih, ne samo na športnem področju, ampak tudi na vseh ostalih. Čestitke in lep aplavz vsem vam, ki sodelujete. Hvala. Tako, zdaj se pa lahko žogarija v Rakeku prične! Pozdravljene prijateljice in prijatelji žogarije. Na vrsti so spritnostne igre. In že smo pri polfinalu spretnostnih iger. Najprej treba poskakovati. Prve dve šoli, ki se bosta pomerili, sta podružnična osnovna šola 11. maj Grahovo in podružnična osnovna šola Maksima Gasparija iz Begun. Dajmo, malo hitreje poskočimo. Dobro se je treba odrivati. Nekateri imajo zelo dobre tehnike. Nekateri bi se pa morda lahko še malo izboljšali, vendar nič še ni izgubljeno, veliko točk se še da nabrati. Potem nas pa čaka seveda še kviz znanja, nogomet. Prej pa tudi še dve druge spretnostne igre. Spretnostne igre so sestavljene iz treh različnih disciplin in tole poskakovanje je le prva med tremi. Na podružnični osnovni šoli 11. maja iz Grahovega so malce hitrejši kot mladi Maksim Gaspari iz Begun v roza barvi. Včasih se kar malo na mestu poskakuje, treba se je močno odriniti naprej. Kdo ima malo zajca v svojih genih, mu nedvomno pride prav. Še malo. In takole so že zaključili 11. maj iz Grahovega podružnična osnovna šola. Bravo, tole je pa že druga spretnostna igra, metanje na koš in podajanje. Izmenično se meče na koš in šele, ko je žoga v košu, se lahko teče nazaj. Pa še ven iz koša jo je treba spraviti, kar je včasih celo najtežja naloga, smo opazili, a brez skrbi naši animatorji radi volje pomagajo mladim tekmovalcom. Tole je odlično. Že so zaključili na Maksim Gasparija in še tretja spretnostna disciplina, streljanje na gol preko ovir. Za enkrat 1-0 za podružnično osnovno šolo 11. maja v modrih barvah. 2-0, odličen rezultat, mi pa že naprej, mislim, da je tole že finale spretnostnih iger med podružnično osnovno šolo Rudolfa Majstra v rumeni barvi in osnovno šolo Jožeta Krajca Rakek, naši gostitelji v oranžni barvi. Dajmo številka 10, še malo. Tako hitro skačejo, vidi se, zakaj so se uvrstili v finale. Moram reči, da tale finale spretnostnih igrah je prav napet, kajti do zadnjega trenutka se ne ve, katera šola bo zmagovalna.
Včasih se tudi malce pade po tleh, a brez skrbi, eden od učencev mora skrbeti za varnost in pobirati in pomagati svojim sošolcom, ki tekmujejo. Žogarija predvsem temelji na sodelovanju in fair playu, pa seveda dobri zabavi. Če se pa še kaj naučimo in vedno se kaj naučimo, je pa to odlična žogarija. Tako kot vsaka. Tako druga spretnostna disciplina, metanje na koš, nekateri malce spreveč vneme, medtem ko Rudolf Majster hitro zadev koš, a malce problemov, kako žogo spraviti ven, a že so nazaj. Tukaj je njihov drugi tekmovalni par, odlične podaje, medtem ko osnovna šola Jožeta Krajca še zmedno poskuša spraviti žogo iz svojega koša, tako uspelo jim je hitro nazaj, a na Rudolfa Majstra so že zaključili. Čestitamo, Rudolf Majster. Mislim, da so si s temle priborili kar že prvo mesto v spretnostnih igrah. Tako pa streli na gol. Zaenkrat izenačen rezultat. Pa si poglejmo še zadnji strel. Zmaga za Rudolf Majster, če se ne motim. Gibalno smo spretni, kaj pa pravijo naši možgani? Kviz! Jan Oblak je vratar v nogometu. Igra pa v katerem evropskem klubu? Je to A. Real Madrid. Je to B. Atletico Madrid. Ali je to C. Inter. In eden iz vsake ekipe teče na pravilni odgovor. In tako je, vsi ste pravilno odgovorili. Pravilni odgovor je B. Atletico Madrid. Koliko je visok najvišji slovenski vrh Triglav? Je to A. 2910 metrov, B 2574 metrov ali C 2864 metrov. Pripravljeni? In seveda so vsi pravilno odgovorili, pravilni odgovor je C 2864 metrov ali skoraj 3000, kot jaz rad rečem. In še zadnje vprašanje, tole je pa morda malce težje, ne more biti vse tako lahko, morda pa tudi ne, ne? V kateri državi izvira reka Drava? Je to A. v Italiji, B. v Sloveniji ali C. v Avstriji? Bravo! Vsi ste govorili narobe. Kaj ti pravilen odgovor je A, reka Drava izvira v Italiji. A, pa smo se nekaj novega naučili. Zaigrali! In čas je za vašo in našo najljubšo igro, tudi vi, profesor. Tule se naši profesori, naši učitelji zanašajo na navodila učencev. Kako učitelji zaupajo svojim učencem, bomo tule videli. Ne, vidimo, da Jožeta Krajca zelo dobro vodijo žogo, medtem ko podružnična
Osnovna šola 11. maja iz Grahovega, malce bolj počasneje, a pa zato bolj sigurno. Važno je pa, da se dobro zabavajo. Takole, Jože Krajc že skoraj na koncu. Malce so zašli. Kar nazaj in pri žogariji se gre naprej, naprej, a včasih je treba korak nazaj, da gremo lahko dva koraka naprej. Odličen rezultat, podružnična osnovna šola 11. maj, na koncu so vseeno zmagali. Kaj pa to, hitro se lahko obrne rezultat in že smo pri naslednjem tekmovalnem paru. Osnovna šola Maksim Gaspari Begunje v roza in podružnična osnovna šola Rudolfa Majstra v rumeni barvi. Kot vidimo, roza ekipa. Dobro, hitro napreduje, a rumena ekipa jim je tik za petami. Gospod profesor se je že obrnil, začel je malo bolje poslušati. Zle še dve oviri do konca. Nič si ne upam napovedati, tako hitro se rezultat spremeni. Še malo, o, kako je tole napeto. Kljub temu, da se počasi premikajo in mislim, da Rudolf Majster malce zašel. Tole bo pa treba vprašati kar naše sodnike. To je bil hitrejši. A naj vas opomnim, da na koncu je važna štoparica, kajti vse se gre na čas. Pa še enkrat osnovna šola, notranjski odred, Cerknica. Naša zadnja ekipa, tokrat na žogariji pet ekip. Zato je treba včasih sistem malce prirediti. Ne najde se vedno tekmovalni par. Opala! Stop znak je zato, da se malce ustavimo. Dobro, da ga nismo podrli. To so bili naši profesori. Hvala lepa. Malenkost, Luka. Kdo pa pride zdaj, če se namudim, so tisti najmlajši. Vsako žogarijo pa tudi obiščejo naši najmlajši iz vrtca, ki jih potem na žogariji takole animiramo in pa seveda izobražujemo o prometnih predpisih in drugih stvarih, ki jih morajo poznati. Kako je pa tebi ime? Lara. Lara, živjo. Boš pomagala Jaka tu? Boš ti prva ali bo Jaka prvi? Jaz. Uspelo jim je! Bravo, naši najmlajši! Mi si pa poglejmo, kaj drugega se še danes dogaja tukaj na žogariji v Rakeku! Z nami so tudi predstavniki Rdečega križa Slovenije, ki vedno povejo kaj pametnega. Mladi mi predstavili osnove oživljanja, kaj lahko naredijo, kako pristopijo do poškodovanega, obolelega in skratka par besed o namenu in pomenu Rdečega križa. Kdo je pa vaš mladi pomočnik? Dobrodan, jaz sem pa Nejc Ulej iz Cerknice. Nejc, koliko časa se pa že ti ukvarjaš in pomagaš Rdečemu križu? Ja, v bistvu jaz sem pri krožku v Cerknici zdajle 9. razred, torej prvo leto, ker je samo 9. razrede. Aha, se pravi, ko si star 13-14, se lahko pridružiš Rdečemu križu in se začneš učiti, kako pomagati ljudem. Recimo, ja. Na tej žogariji so nas pa obiskali tudi predstavniki Agencije za varnost v cestnem prometu in to je za mlade kar pomembno, kajti na cesti se moramo vedno obnašati varno, varno, varno. Javna agencija za varnost prometa skrbi za to, da bi bilo na slovenskih cestah čim manj prometnih nesreč. To je pomembno zato, da ljudi osveščamo, da se varno obnašajo v cestnem prometu, da kolesarji nosijo čelade in nasploh, da skrbimo za svojo varnost in pa tudi za varnost drugih udeležencev v prometu. Najpomembno je predvsem uporaba zaščitnih sredstev, predvsem pa seveda še znanje, tukaj pa osnovna naloga staršev. Starši so tisti, ki učijo otroke, ne more jih policija učiti, ne more učiti sosedje, ne more se sami učiti. Starši so vzor in oni so tisti, ki morajo vse to poskrbeti, da bodo otroci varni v prometu. A pa to je lahko tako moteče, če vas kdo vmes tako mot. Pa tako. Oprostite, vprašanja imam za vas. Halo. A ja, no, sem hotel nekaj vprašati, pa mi je že ušla. In ker smo pri športu hitro lačni, sploh pa najmlajši, so z nami tudi lokalni pridelovalci hrane. Mi smo tukaj s Rakeka oddaljeni dobrih 10 kilometrov, smo s planine, s Planinskega polja.
Ukvarjamo se z živinorejo, imamo govedo svoje, tako da lokalnim šolam in vrtcam tudi ponujamo domače meso govedine in šole so kar zadovoljne z nami. Tako da hvala vam, tudi naši učenci, naši najmlajši dobro in zdravo jejo. Tako, to je najbolj pomembno. Res imenitno zgleda kruh, ki so ga spekle pridne kuharice osnovne šole Rakek. In še hiter skok v naše kreativne ustvarjalne delavnice, kjer naši mladi umetniki že pridno ustvarjajo. A kaj? Ampak, a veš, kakaj je treba vse narediti, kaj narišeš to? No, najprej moraš narisati, pa pobarvati, pol je treba pa to slikati, pa moraš objaviti na Facebooku. Okay. Ampak moraš dati še afna žogarija zraven. Prav. A to vsi zdaj vemo, da je treba dati afna žogarija zraven. In pol se verjetno potegujete v neki nagradni igri. Ak za večje, obljubam, da bodo večji, da vam bodo prav, če jih zadanete. Pa tako. Te so zgledali svojih osušilc zdaj, pa so skup zlezali. Pa tako. Tako da veliko sreče pri vašem ustvarjanju ali po ustvarjanju teh dizajnov, a ne? Seveda pa tudi žogarija skrbi, da mladi nikoli niso lačni, tudi če slučajno lokalnih pridelovalcev hrane ni. Ej, a se je to lihkal mal rimal? Jaz mislim, da se je mal rimal. No, še toliko bolje, pa dober tek. Kupčke smo podrli, zdaj pa čas za nogomet. Podružnico šolo 11. maja predstavljajo Brina, Aljaž, Tristan, Taj in pa tale Lina. Živjo Lina. Takole, naši gostitelji, osnovna šola Rakek, zastopajo oranžne barve. Oboje ekipe ste vložile vrančka, frančka, moje dvojne pike. Kdo pa igra nogomet? Brina, Nik, Nikola, Jonas, Zala. Tako, vsem ekipam veliko sreče, športnega duha, predvsem pa veliko fair playa. In začelo se je. Mali finale v nogometu. Gre se za tretje mesto med osnovno šolo Jožeta Krajca Rakek, naši gostitelji, v oranžni in podružnično osnovno šolo 11. maja iz Grahovega. Žoga v kotu. In gol, gol za 11. maj. Gol za modre. V nogometni ekipi je 5 učencev, naenkrat lahko igrajo 3. Ekipe morajo biti mešane sestave, se pravi, vsaj eno dekle ali vsaj en fant mora biti v ekipi. Naenkrat igrajo 3, 2 sta v menjavah, vezalke morajo biti vedno zavezane. Jože Krajc v napadu, a žoga hitro ustavljena se strani 11. maja. Tudi dekleta znajo dribljati. Preigravanje pred golom Jožeta Krajca. A že se Jože Krajc vrača. Manjši padec. Takole tudi vratar zna obkrasti žogo, če je to potrebno, in jo poslati proti nasprotnemu golu. Lepazljivo, lepazljivo, takole gre žoga hitro v gol. Preigravamo se, 11. maj, Grahovo modri, veliko napadajo. A dobra obramba se strani Jožeta Krajca. Tako je žoga spet na sredini igrišča in lahko se zgodi karkoli. Zelo dober golman, zelo dober golman. Treba je pohvaliti številko 1 iz osnovne šole Jožeta Krajca. Bravo, Rake! Imenitna obramba, zdaj pa še malo napada in zmaga je lahko vaša. Gre se za 3. mesto v nogometu. Točka in pa lahko gol, gol, kot sem rekel. Jože Krajc ni razočaral, dobra obramba, soliden protinapad. Zelo dobro, a 11. maj. Lahko še izenači, nekaj časa do konca še imajo. Tako je napeto. Pazljivo zdaj, pazljivo. Jože Krajc v oranžni, naj ne zaspi in že so v protinapadu.
To je bilo pa zdaj le kar nevarno za 11. maj z grahovega v modrih barvah. A že so pri žogi in že so jo izgubili. No in že so nazaj pri žogi. Kako hitro se vse vbrača tule pri nas na žogariji. Majhno igrišče, majhni igralci, a velika napetost in velika zabava. Gol, izenačenje, izenačenje, ali je bilo to izenačenje? Ne, to je še en gol za Jožeta Krajca, oranžni, zmaga tretje mesto. Zdaj pa pozor, sledi tekma za prvo mesto. Javljamo se iz osnovne šole Darka Krajca iz Rakeka, kjer poteka žogarija in mi smo že pri finalu nogometa. Med podružnično osnovno šolo Rudolfa Maistra in podružnično osnovno šolo Maksim Gaspari, ki so vložili Vrančka Frančka, barve pa zastopajo, kako ti je ime? Vorenc, Maj, Filip, Maja, Staša. Takole, tele so Maksim Gaspari, tukaj je pa še osnovna šola Rudolfa Maistra, za Rudolfa Maistra pa igrajo. Rok, Matic, Tijan, Lana, Erika. Tako, zdaj se pa vsi še rokujemo, dajmo si petke z nasprotno ekipo, kajti fair play je daleč najbolj pomembna stvar, ki se odvija v vsakodnevnem življenju, predvsem pa v športnih prireditvah. Gospod sodnik, mi smo pripravljeni za finale nogometa žogarije v Rakeku! Tako je, vsi smo pripravljeni in finale v nogometu. Se je ravno kar pričel med podružnično osnovna šola Maksim Gaspari Begunje v roza majicah in pa seveda podružnično osnovno šolo Rudolfa Maistra v rumeni barvi. Gol! Gol, gol, gol za Maksim Gaspari, 1-0. Na dobri poti je Maksim Gaspari do zmage v nogometu, lahko jim pa to seveda v skupnem seštevku prinese veliki pokal žogarije in celotno zmago tukaj v Rakeku. Preigravanje v kotu osnovne šole Rudolfa Maistra, ki so žogo spretno poslali nazaj na nasprotnikovo stran. Takole spet Maksim Gaspari, Maksim Gaspari, dobra obramba, Rudolf Maister se je zbudil, igralci Rudolfa Maistra so se zbudili in so se odločili, da ne bodo več pustili, da se njihova mreža zatrese. Vendar Maksim Gaspari jim te naloge nič ne olajša. Takole žoga izvan igrišča, hitro bomo poslani nazaj, prišlo je do menjave pri podružnični osnovni šoli Rudolfa Maistra, zdaj na igrišču številke 1, 2 in 5. Dejmo, dejmo, tako je prav. Dobra podaja nazaj, previdno, gol, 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 2-0. Maksim Gaspari Begunje v trdnem in močnem vodstvu. Roza zmaguje proti rumeni barvi. Nič pa še ni izgubljeno. Poglejmo si še enkrat tale počasni posnetek, zelo eleganten gol. A kjer je volja, je tudi pot in Rudolf Maister je odločen v temu, da tudi oni zatresejo mrežo osnovne šole Maksima Gasparija iz Begun, podružnična osnovna šola v roza barvah. Obe ekipi iz podružničnih osnovnih šol, se pravi dislocirane enote, a vseeno se sošolci med seboj poznajo in imajo radi, zato pa še toliko rajši tekmujejo med seboj. Torej bi bil skoraj še en gol za roza ekipo. Res napeta finalna tekma. Skoraj gol za Rudolfa Maistra. Dajmo, Rudolf Maister, dajmo! Izenačimo, da bo finale še bolj napet. Vedno je potrebno skrbeti za varnost in fair play. Vidimo, kako se je igralec številka 3 opravičil. Žogo je treba vrniti. Ne, mislim, da sem slišal sodnika. Tekma se nadaljuje. Rumeni Rudolf Maister se ne dajo. Sodniški žvižg menjava, kaj ti potrebno je, da so vezalke zavezane. Veliko krat prihaja do menjav. Ravno zaradi tega.
No, včasih se pa tudi kdo preveč utrudi, pa tudi ferije, da vsi nastopajo. A je bil to ravno kar še en gol? Seveda, in kakšen gol je to bil za podružnično osnovno šolo Maksima Gasparija. Zopet se je pa tresla mreža. In konec, konec finala. Zmaga za Maksim Gaspari iz Begun. Čestitamo. Joj, kako napeto. Zdaj pa sledi še podelitev nagrad. In v kvizu znanja je bila najboljša osnovna šola Rake Koranžni. V igri tudi vi, profesor, se je pa najbolje odrezala šola podružnica 11. maj, Modri. Pokaj za spretnosti igre si priigrala podružnična osnovna šola Rudolfa Majstra Rumeni. V nogometu podružnična osnovna šola Maksim Gaspari v roza barvi. Čestitamo. Fairplay pokal, eden najbolj pomembnih pokalov v žogariji, si pa je priigrala z izjemno športno igro osnovna šola Notranjski odred Cerknica Zeleni. Skupno prvo mesto danes Rudolf Majster Rumeni. Tako, hvala lepa osnovna šola Rakek. Žogarija se tako poslavlja iz Rakeka. Nasvidenje. S težkim srcem se poslavljamo, ampak se kmalu vidimo.